Lep pozdrav, spoštovane ljubiteljice in ljubitelji odbojke. Pred nami je srečanje 17. kroga prve državne odbojkarske lige v moški konkurenci. Približujemo pa se koncu rednega dela omenjenega tekmovanja. Ključno z današnjo sta še dva kroga do konca tega prvega dela, potem pa se ekipe razvrstijo v boljšo modro in slabšo zeleno skupino. Današnja tekmeca sta Maribor in kamniški Kalcit Volleyball, oba kluba sta na poti do modre skupine, prepričljivejši pa so Kamničani, ki bodo ne glede na razplet v rednem delu zasedli drugo mesto prve lige. Poglejmo si imena in priimke obeh ekip. Za domačo ekipo iz Maribora danes na seznamu športnikov Tomaš Horvat, Jan Mulec, Jani Knupleš, Uroš Mlakar, Dejan Pelemiš, Klaudio Karleti, Tin Vrabel, Tine Kvas, Alan Košenina, Andraž Šoštarič, Žiga Donik, Filip Uremovič, Staš Virtič in pa Vasja Plesec. Trener domače ekipe Matevž Kamnik. Na drugi strani pa ekipa iz Kalcita, številka 1, Sašo Štalekar, med tem Mariborčani vodijo z rezultatom 1-0. No, potem ostali pri Kalcitu so še Klemen Hribar, Metod Golob, Žan Navljan, Teo Podobnik, Timotej Ratek, Jure Okroglič, Primož Vidmar, Maxon Pereira, Jan Brulec, Jure Lakner, Domen Kotnik in Andrej Štembargar Zupan ter pa tudi Matic Videčnik. Trener gostujoče ekipe Gašper Ribič, pomočnik trenerja pa Aleš Hribar. Rezultat 1-1, torej Maribor in Kalcit. Obe ekipi sta pričeli s po eno točko, no potem pa prevzemajo vodstvo gostujoči odbojkari, ki so danes seveda v absolutni vlogi favorita. Sicer pa najverjetneje igrajo tudi zelo sproščeno. Na začetku sem že omenil, da nimajo kaj izgubiti, niti pridobiti. Redni del bodo zaključili na drugem mestu. Ta tekma je danes pomemben trening. Sicer pa so tudi sami že pred srečanjem dejali, da kljub temu, da ni posebnega motiva, želijo iz Maribora priti neporaženi. To bi zagotovo tudi vplivalo na nadaljno formo, samozavest in motivacijo v nadaljevanju, torej v modri skupine prve državne odbojkarske lige. No, zdaj ste videli Vasjo Pleseca, ki je daleč izven svojega polja priboril žogo nazaj Mariborčanov, potem požrtvovalni tudi Kamničani, ki sedaj zabijajo preko Pereire, uspeli so knjižiti točko za 3-2, potem ko je bil na drugi strani slabši sprejem, spodnji sprejem enega izmed odbojkarjev iz Maribora. Zdaj pa servis za Kalcit. Zgornji servis, na drugo stran pa spodnji sprejem Donika, kombinacija na strani Kamničanov, potem pa nova točka in 4-2 za Kamnik. Tako je bilo tudi pričakovati, da bodo torej trenutno drugo uvrščena ekipa prevzela pobudo. Trenutno ima 40 točk na lestvici prve državne odbojkarske lige. 13 tekem je zmagala, 3-krat izgubila. Vse skupaj je dobila 43 nizov in pa 15 jih je izgubila. Kar se tiče točk v setih, pa je vknjižila 1367 točk, prejela pa oziroma izgubila pa 1191 točk, tako da ima kljub temu pozitiven količnik, kar se tiče točkovanj. Na drugi strani Mariborčani nekoliko manj uspešni, seveda imajo tudi oni pozitiven količnik, kar se tiče točk v setih. Priborili so 1377 točk, izgubili pa 1364, tako da so pozitivni v tem vidiku. Sicer pa so zmagali 9-krat, izgubili 7-krat, 31 nizov so zmagali in pa 32 nizov izgubili. Trenutno imajo 24 točk in zasedajo 5. mesto prve državne odbojkarske lige.
Pred njimi Hoče z 28 točkami, za njimi Krka s 23 točkami. Sedmouvrščeni Salonit pa je oddaljen za 4 točke, tako da zaenkrat ni prevelike bojazni, da bi Mariborčani torej, da ne bi napredovali v boljšo modro skupino, v katero se uvrstijo ekipe od 1. do 6. mesta na lestvici rednega dela. Rezultat pa trenutno 6-3 za Kalcitno, zdaj so Mariborčani vendarle dobili točko, potem ko na drugi strani niso bili natančni njihovi nasprotniki. Tomaž Horvat pa bo zdaj kot eden izmed najbolj izkušenih pri Mariboru lovil novo točko pri domačih. Kar nekaj navijačev se je danes tudi zbralo v dvorani Tabor, ki bodo podprli Mariborčane v letos relativno kar uspešni sezoni, lahko rečemo. Mislim, da so odbojkarji zadovoljni s trenutnim mestom, seveda pa so apetiti vedno višji. Verjamem, da se tudi ekipa iz Maribora želi kosati z najboljšimi, zaigrati v kakšnem finalu pokala in pa tudi prisostvovati v zgornjem delu lestvice državne lige. No, zdaj pa prvi tehnični odmor. Rezultat 8-4. Smo pri rezultatu 16-12, če vedno spremljamo prvi niz. V preteklih minutah se ni zgodilo ničesar, kar bi lahko izpostavili. Kamničani še vedno vodijo, tokrat 4 točkami razlike. Mariborčani še vedno lovijo rezultat, ki sicer ni neulovljiv, vendar težko bo danes kljubovati Kamničanov, ki vsaj tako na prvi pogled oziroma po prvih nekaj minutah kažejo, kot da imajo vse pod kontrolo, zaenkrat jim gre vse skladno s pričakovanji in verjamemo, da bodo takšno igro želeli uveljavljati skozi vse nize, na drugi strani pa bodo Mariborčani skušali preprečiti svojim nasprotnikom današnje slavje in verjamem, da so tudi Štajerci zelo motivirani na današnji tekmi. Danes je tudi srečanje, ki jim je lahko merilo, v kolikšni meri se lahko kosajo z najboljšimi. Morda sicer na drugi strani kamniška ekipa ni tako zelo motivirana, kot bi bila sicer, okolikor bi potrebovali točke. Danes, kot sem že omenil, torej igrajo bolj sproščeno. Zdaj pa rezultat 18-13 za Kalcit. Neuspešno so začeli Mariborčani s servisom, no tukaj pa zdaj na drugi strani Jure Okroglič s servisom v igralno polje. Jure Okroglič, tam sprejem mariborskega libera, potem pa zabijanje strani Knupleža, oziroma Mulec je bil tam, se opravičujem, Karleti, žogo visoko v zrak, pošilja Knuplež, potem pa še vedno žoga pri Mariborčani, Horvat zabija, dobro sta tam pokrila prostor Videčnik in Paratek ter onemogočila Horvatu slavje za morebitno 14. točko Mariborčano. Novih 30 sekund odmora na zahtevo enega izmed trenerjev. Priložnost za obe ekipi, da se malce posvetita, kako nadaljevati. Mislim, da gostujoči nimajo problemov s taktiko. Medtem tukaj vidite Mariborčane, ki glede na doslej videno ne morejo biti preveč zadovoljni svojo igro. Kar nekaj točk so izgubili. Zdaj je gostujoča ekipa že blizu tega, da osvoji prvi niz. 6 točk jih še loči, okolikor se Mariborčani ne bi približali. Žoga za Okrogliča, ki bo serviseral. Jure Okroglič je pred 2 tednoma dopolnil svoj 20. rojstni dan.
Sicer pa gre za mladinskega reprezentanta in tudi nekdanjega člana kanalskega Salonita, s Kamničani pa ga veže dvoletna pogodba. Na drugi strani pri servisu Mulec. Mulec je poslal na drugo stran, kjer je sprejel Hribar, potem pa točka za Mariborčane in rezultat je 19-15. Znova bo izvajal Jan Mulec. A vendar le zdaj zamenjava, Kvas prihaja v igro, Mulec pa odhaja iz igrišča in posledično bo torej Tine Kvas tisti, ki bo izvajal ta servis. Nekdanji igralec Panvite Pomgrad. Žoga na strani Kacita, potem pa dobro zabijanje strani Štembergarja Zupana, ki je priboril novo točko v prid gostujočih odbojkarjev in rezultat je sedaj 20-15. Novljan pri žogu. Novljan natančno, vendar ne tako zelo močno, potem pa na drugi strani Košenina odločno za 16-20. Zdaj pa Italijan Claudio Carletti, ki pošilja žogo na drugo stran. Uspelo mu je na drugi strani potem Mariborčani dobro postavljeni v blok. Še enkrat so ponovili vajo in tudi dosegli točko 17-20. No, to pa je zdaj že malce bolj zanimivo. Torej, Mariborčani so se uspeli približati Kamniku na semaforju, torej zdaj zaostajajo zgolj še s 3 točkami razlike, sicer pa so že izgubljali z 8-4 in pa 16-12, če pogledamo tista dva delna izida, no zdaj pa je rezultat 21-17. Kljub temu lahko rečemo, da je ta prednost Kamnika kar konstantna, zdaj so Mariborčani torej spet nekoliko popustili in znova je prednost 4 točke. Potem pa še ena zapravljena priložnost za domačine, posledično nova točka pripada Kamniku. 22-17, še 3 točke ločijo gostujoče do tega, da dobijo prvi niz, kar bi pomenilo, da bi vodili z 1-0, Mariborčani pa bi stremeli k temu, da v drugem nizu popravijo napake, ki so jih delali v prvem in tako morda celo izenačijo in malce otežijo delo Kamničanom, ki zdaj vodijo že s 23-17 v prvem delu. Brulec na drugo stran. Carletti dobro nastavlja svojemu soigralcu Removiču, potem pa napaka Kalcita in 18-23. Izvajalec servisa številka 10, Alan Košenina. Zdaj domači navijači spodbujajo Košenino, zdaj potrebuje ta aplavz, vendar ni pomagalo, Košenina je nastreljal mrežo. 24-18 in zaključna žoga za Kacit. Zupan bo zdaj stremel k temu, da zaključi prvo dejanje. Zupan se skuša osredotočiti na ta napad. Požrtvovalno Mariborčani, da vidimo, kaj se lahko izcimi iz tega. Še vedno žoga pri Mariborčanih, potem pa uspešen Vasja Plesec. Plesec. 24-19 je sedaj rezultat. Mariborčani so se vendarle uspeli izogniti tako hitremu porazu v prvem nizu, vendar to je bilo samo preloženo, še vedno je Kalcit zelo blizu tega, da zaključi prvi niz v svojo korist.
Zdaj dober blok na drugi strani, strani Mariborčanov, natančneje strani Mulca. Žoga je še vedno v zraku, zdaj verjamem, da so domači zelo nervozni. Uspelo pa jim je vknjižiti še eno točko in še vedno ne bomo videli zaključka tega niza. 20 proti 24, morda pa je vendarle to zdaj upanje za Mariborčane. Ukolikor bi zdaj prikazali tisto svojo formo in ne bi naredili napak, da bi spreobrnili rezultat svojo korist. Težko bi bilo sicer, glede na doslej videno, Kamnik je bila kar organizirana ekipa in večino prvega niza je vodila s 4 točkami razlike. No, zdaj pa so Mariborčani spet prišli na 3 točke in so zelo blizu izenačenemu izidu, čeprav je Kamnik zgolj še korak oddaljen od tega, da dobi 25. točko in zaključi to prvo dejanje. 30 sekund odmora na zahtevo gostujočega trenerja, ki je prepoznal, da njegova ekipa pada v dnevni formi in da bo potrebno nekaj postoriti, jih malce sprostiti in usmeriti njihov fokus na nadaljevanje tega prvega niza. Mariborčani so zdaj dobili 3 zaporedne točke, na drugi strani Kalcit 3-krat izgubil. Pa da vidimo, kaj se bo sedaj razvilo iz tega napada. Uremović je poslal žogo na drugo stran igrišča, potem pa vendarle točka za Kamnik, ki je dobil 25. točko in dobil tudi prvi niz, zdaj vodi 1-0. Kmalo pa nadaljujemo z drugim delom in videli bomo, kako bodo odgovorili Mariborčani. Tako smo v drugem nizu, Mariborčani so prvega izgubili z rezultatom 1-0. Prvi vmesni izid je bil 8-4 za Kalcit, drugi 16-2, tretji 21-17, no potem so prišli Kamničani do 24-17, vendar so Mariborčani uspeli znižati rezultatsko razliko na 21-24. To pa ni zadostovalo za zmago, kajti Kamničani so imeli zadnjo besedo in na koncu zmagali s 25-21. Kljub temu so domačini danes v prvem delu pokazali, da se na nek način lahko kosajo tudi z najmočnejšimi v prvi državni odbojkarski ligi, s tem ciljam torej na kamniški Kalcit, ki se lahko pohvali s kar nekaj uspešnimi sezonami, tudi z letošnjo, ko zaseda trenutno drugo mesto, vendar pa je pot do zaključka v letošnji sezoni še dolga, smo namreč v rednem delu tekmovanja. Rezultat 2-1 za Maribor, ki je tokrat torej prevzel vodstvo. Gostujoči so v prvem nizu začeli kar dominantno in tudi pokazali, da niso zastoj na drugem mestu prve državne odbojkarske lige. No, zdaj pa žoga pri Mariborčanih, močno zabijanje strani Horvata, vendar na drugi strani soliden sprejem, potem pa vendarle žoga ni šla v igralno polje Mariborčanov, ki zdaj vodijo s 3-1. Košenina bo izvajalec tega servisa, zdaj ima pomembno nalogo, lahko se še bolj odcepi od tiste ene točke Kamničanov, kar bi pomenilo višje vodstvo in to se je tudi zgodilo. 4-1 vodijo Mariborčani, ki mislim, da so lahko zelo zadovoljni s tem začetkom drugega niza. Očitno so bili napotki trenerja Matevža Kamnika v tistem odmoru pravi in so zalegli. 5-1 zdaj vodijo Mariborčani. Zares sijajen začetek domačih, ki so sedaj ujeli svoj ritem. Ne manjka podpore z domačih tribun in 6-1. Ja, zares neverjetno, kolikor ste gledali prvi niz, se zdaj sprašujete, če je na parketu enaka ekipa v mariborski zasedbi. Popolnoma enaka, vendar
prebojena. 6 proti 1 je torej rezultat in trener Gašper Ribič je bil seveda primoran vzeti svoj del odmora, potem ko so Mariborčani ušli na plus 5 točk razlike. Tukaj vidite torej Kamničane, ki danes igrajo v črni športni opremi, na drugi strani pa na parket prihajajo tudi Mariborčani. Srečanje se nadaljuje. V drugem nizu 6 proti 1 za Maribor, Košenina pa pošilja žogo v servis. Sprejem na drugi strani strani Hribarja, potem pa spodnjim sprejemom sprejema Mulec, potem pa nekaj izmenjav žoge z ene na drugo stran. Zadnjo besedo pa je imel Horvat. 7 proti 1. No, zdaj imajo Mariborčani priložnost, da dobijo čas do prvega tehničnega odmora z morebitnih 8 proti 1. Žogo pa ima Košenina. Košenina na drugo stran, vendarle zdaj po dolgem času točka za kamniški Kalcit. Zamenjava pri omenjeni ekipi, v igro je prišel številka 4 Novljan. Pa servis za gostujoče. Vasja Plesec zabija, ampak potem napaka in žoga za Kamnik, ki je prejel tudi točko za 3 proti 7. Pri servisu številka 12 Lakner. Lakner pošilja, Košenina sprejema, pa potem kar leti do Vasje Pleseca. Vasja Plesec je želel malce prevarati nasprotnike z nežnim udarcem. Zdaj ponovno Vasja Plesec. Potem ohranjajo žogo v igri nasprotniki, ki so prejeli tudi točko. 4 proti 7. No, očitno je tistih 30 sekund odmora dobro koristilo gostujočim odbojkarjem. Ravno nasprotno pa lahko rečemo za Mariborčane, ki so sedaj izgubili 3 zaporedne točke in odhajajo v novih 30 sekund odmora, tokrat na zahtevo domačega trenerja, ki je zdaj prepoznal, da njegovi izbranci potrebujejo nekaj premisleka, nekaj dodatnih nasvetov, kako se kosati z nasprotniki, ki so se prebudili potem, ko so izgubljali s 5 točkami. No, zdaj pa imajo Kamničani celo priložnost, da morda izenačijo še pred prvim tehničnim odmorom. Za 3 točke torej zaostajajo. Serviser Lakner. Lakner pa sprejem Košenine. Potem Knupleš ohranja žogo v igri, pa zabijanje strani Horvata. No, uspešni so bili znova Kamničani. 5 proti 7. To je tisto, kar si v domačem taboru niso želeli. Imeli so sijajno priložnost, da nadaljujejo z visoko rezultatsko prednostjo. Zdaj pa so vse skupaj omilili fantje iz Kamnika. Sprejem Košenine. Horvat zabija. Vendarle žoga ni šla tja, kamor si je Horvat želel. Potem pa uspešen blok omenjenega odbojkarja in vendarle so Mariborčani dobili prvi tehnični odmor z rezultatom 8 proti 5. Torej v drugem nizu uspešni Mariborčani, vsaj za enkrat. Sledi minuta odmora. Ostale tekme, ki so odigrane v današnjem krogu, torej poleg para, ki ga spremljamo, igrajo še Fužinar in pa Panvita. Ravenčani bodo torej pred svojimi navijači skušali premagati omenjenega tekmeca in se s tem približati Šempetru, ki pa gosti Krko.
sicer pa so fantje iz Fužinarja na zadnjem mestu zgolj eno zmago in 15 porazi. Tudi Šempeter pa stremi k zmagi proti Novomeščanom in tako sabo v zeleno skupino prenesti čim večje število točk. Salonit Anhovo igra proti elitnemu ACH-ju in ima še teoretične možnosti, da se uvrsti modro skupino, vendar res zgolj teoretične. Za podvig bi namreč potrebovali zmago proti ACH-ju, ki je seveda, kot veste, najuspešnejši oziroma najtrofejnejši klub v Sloveniji. Na to pa bi v zadnjem krogu v gosteh morali premagati še Krko, ki pa se zmaga v Šempetru že lahko tudi praktično zagotovi igranje med najboljšimi 6 slovenskimi klubi. Medtem se srečanje nadaljuje. Mariborčani še držijo izid 8-5. A potem pa 6. točka za Kalcit. 6-8. Z 2 točkama še vodijo Mariborčani, ki so imeli zavidljivo prednost v začetkih tega niza. Vodili so kar 7-1, no zdaj pa je ta prednost usahnila. Kljub temu pa, kar je za domače pomembno, je to, da so še v vlogi vodilne ekipe. Vsaj za enkrat. Kalcit se namreč približuje svetlobno hitrostjo, pod navednicami rečeno. 7-8 je sedaj. In pa še servis za gostujočo ekipo preko Pereire. Brazilec ima torej sedaj sijajno priložnost, da s tem servisom ogrozi vodstvo Maribora. Uspešen sprejem na strani, oziroma blok na strani Kalcita, in to pomeni 8-8. Ja, zares, težko je verjeti, kako so Mariborčani zapravili tisto svojo ogromno prednost. Po 30 sekundah odmora na zahtevo gostujočega trenerja so Mariborčani padli v zbranosti, na drugi strani pa so se Kamničani zelo dobro pobrali in sedaj je rezultat 8-8. Karleti do Pleseca, Vasja Plesec, uspešno za 9-8. Kljub temu pa domačini ne želijo torej pasti v vlogo ekipe, ki lovi rezultat. Tomaš Horvat bo sedaj poslal žogo v igrišče. Tekmeca sta se letos že pomerila, in sicer v Kamniku v 8. krogu 19. novembra preteklega leta. Rezultat je bil takrat 3-1 za Kalcit, ki je dobil prvi niz s 25-18. Drugega so dobili Mariborčani po izjemno napeti igri 27-25. Potem pa znova zelo tesno Kalcit s 25-23 za 2-1 v nizih. Mariborčani so bili takrat zelo blizu, da bi morda celo oni prevzeli vodstvo v nizih, no potem pa so bili v zaključni fazi uspešnejši fanti iz Kamnika. V zadnjem nizu, torej v 4. nizu, pa so Kamničani prevzeli pobudo in zmagali s 25-19, 6 točkami razlike so se znesli nad Mariborčani in tako tudi potem zasluženo prejeli točke. Mariborčani danes najverjetneje stremijo k temu, da se ta scenarij ne bi ponovil, na drugi strani pa bi bili Kamničani zagotovo zadovoljni s ponovitvijo razpleta. Zdaj 10-10. Rezultat 10-10. V drugem nizu zanimivo bo spremljati ta del tekme, kajti Mariborčani so pokazali, da se lahko kosajo s Kamničani in da danes ne bodo zlahka prodali svojo kožo. Še več, zagotovo stremijo k temu, da presenetijo športnike, ki so se v Maribor pripeljali s Kamnika. Zdaj pa vodijo z 11-10. Pa še zamenjava na strani gostujočih iz igre odhaja Hribar, v igro pa Lakner. Na poziciji serviserja pa številka 4, to je Novljan. Novljan pošilja žogo v igro.
zadel je mrežo, to pa je razveselilo Mariborčane, ki so izenačili na 11-11. V igro je žogo poslal Mulec, potem pa nova točka za Kalcit, priboril jo je Štembergar Zupan. Servisira pa številka 10 Brulec na strani Kamnika. Brulec prisprejemo Karleti, potem požrtvovalno Horvat, vendar premalo za ohranitev žoge v igri ali za morebitno točko. Kalcit vodi s 13-11. Nova zamenjava, torej Horvat odhaja z igrišča po tisti požrtvovalni akciji. Kvas in Toni prihajata v igrišče, zapušča pa površino tudi Claudio Karleti. Nekaj svežine na strani Mariborčanov, ki bo zagotovo dobro koristila. Zdaj je potrebno narediti spremembo, kajti gostujoči so znova v rezultatski prednosti. Škoda za domače, da so zapravili veliko prednost, ampak tako je v športu. Enkrat gre eni ekipi, drugič drugi in nihanje je lahko zelo zanimivo za gledalce. In takšni preobrati so seveda vselej dobrodošli, da popestrijo igro kateregakoli športnega dogodka. Servis za Brulca. Brulec proti zadnji črti, pa potem Košenina na drugo polovico igrišča, uspešno za Maribor, neuspešno za Kamnik. Gostujoči so se sicer borili, vendar niso uspeli ohraniti žoge v zraku. Horvat prihaja nazaj v igrišče in pa tudi Karleti, iz igre pa odhaja Kvas. Claudio Karleti na poziciji serviserja. Karleti močno na drugo stran, kjer pa je uspel sprejeti Kotnik. Claudio Karleti nastavlja proti Košenini, ja, potem pa težave za Kamničane, ki pa so uspeli rešiti to manj ugodno situacijo. Uspešno Zupan Štembergar, ki je zdaj opozoril nase s 15-12. Ne pozabimo, torej prvi delni izid je bil 8-5 za Mariborčane, zdaj pred drugim tehničnim odmorom pa imajo gostje priložnost, da gredo v nadaljevanje v vlogi vodilne ekipe. Rezultat sedaj 13-15. Košenina pa bo poslal žogo v igro. Alan Košenina, visok zgornji servis, potem pa nekaj kombinacije na strani Kamnika. Vasja Plesec in pa Košenina sta skočila v zrak, nista pa dobila točke, ki pripada Kalcitu. 16-13 se selimo v drugi tehnični odmor. Nadaljujemo pri rezultatu 22-15. Kot vidite, torej Mariborčani v teh trenutkih niso naredili prav veliko. Dobili so eno točko na drugi strani pa, oziroma dve točki na drugi strani pa bistveno uspešnejši Kamničani, ki so že pri 23 in se nagibajo k temu, da dobijo tudi drugi nes te tekme. To bi pomenilo že 2-0, kar bi otežilo situacijo Mariborčanom, tudi motivacijo zagotovo, kajti
ni lahko izgubljati z 2-0 v nizih in se potem vrniti. Kakorkoli bomo videli, v katero smer se bo tekma razpletla, niz 2 še ni končan, to je potrebno omeniti, vendar Kamničanov ne loči več veliko do drugega zmagoslavnega trenutka na tem tekmi. Karleti v zrak proti Košenini, v bloku uspešni Kamničani, ponovno Karleti proti Košenini, potem pa Mariborčani niso izgubili točke, vendarle pa so sedaj 24-16. Uspešen je bil tam Brulec, zaključna žoga pripada Kamničanom. Nekaj prerekan tam med Brulcem in Košenino, 20 si nasprotujeta v mnenju. Tam je bilo prisotne nekaj borbe v bližini mreže in vsak je seveda zadevo videl po svoje. Novljan podaja na drugo polovico igrišča, sprejem Knupleža, potem pa točka za 25-16. Gostujoči so dobili še drugi niz in sedaj vodijo skupno z 2-0. Po kratkih oglasih sledi tretji niz. Lep pozdrav spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, spoštovane simpatizerke in spoštovani simpatizeri odbojke. Sliko smo ponovno v športni dvorani Tabor, kjer nocoj spremljamo 17. krog prve državne odbojkarske lige v moški konkurenci. Tekmeca Maribor in Kalcit, ukolikor niste spremljali prvih dveh nizov, kot vidite na semaforju, oba so dobili Kamničani, ki so zasluženo slavili, lahko rečem. Čeprav so v drugem nizu Mariborčani pokazali, da se lahko kosajo z njimi, vodili so z rezultatom 7-1, na to pa so zapravili to zares dobro prednost in preostali del drugega niza je bil bolj na strani Kamnika. Drugi delni izid je bil sicer 16-13 za Kamnik, potem pa so gostujoči še bolj ušli na 25-16. Kar se tiče prvega niza, so Mariborčani konstantno lovili vodstvo Kamnika. Prvi vmesni zid je bil 8-4, nato 16-12, potem 21-17, zaključilo pa se je s 25-21. Večino prvega niza so bili Mariborčani v zaostanku 4 točkami. Tudi sedaj pa je Kamnik pričel s +3, Mariborčani so očitno izgubili še nekaj motivacije in volje, kajti to zagotovo ni rezultat, ki so si ga želeli v tem tretjem nizu. Zdaj so vendarle prišli do točke za 1-3 in morda je to sedaj čas, da se domači rezultatsko vrnejo. To je pravzaprav zadnji čas, da se vrnejo, kajti okolikor izgubijo tudi ta niz, bodo morebitne točke splavale po vodi. 4-1 za Kamnik. Za las je šla žoga pred zadnje črte, je tam pokazal Brazilec Pereira, pri servisu pa Štembergar Zupan. Sprejem Vasje Pleseca, potem pa poskuša Donik zabijanje, uspešno pa je v sprejemu odreagiral Lakner. Znova servis za Kalcit, očitno še prej 30 sekund odmora, zagotovo na zahtevo domačega trenerja, ki znova ne more biti zadovoljen s predstavo svojih izbrancev. Očitno je Kamnik vendarle pretrh oreh za Mariborčane, ki so sicer napovedovali, da bodo dali vse od sebe in skušali stremeti k zmagi, vendar zaenkrat kaže zelo slabo, 2-0 izgublja v nizih in pa 5-1 v tem tretjem nizu. V prejšnjem krogu so
Kamničani premagali Krko s kar 3-0 v nizih. Torej so zelo učinkoviti in v dobri formi. ACH je premagal Šempeter, prav tako s 3-0. Hoče je zmagalo proti Salonitu s 3-1. In pa tudi Kranj je bil učinkovit in odnesel maksimalni izkupiček iz tekme proti Panviti Pomgrad. Mariborčani pa so premagali Korošce iz Fužinarja s 3-2. To je toliko na kratko v prejšnjem 16. krogu, ki je bil odigran 28. januarja. Rezultat v dvorani Tabor na trenutnem srečanju pa še vedno na strani Kamnika, zdaj že 7-1. A ne, 2-6. Ja, tudi meni se je zdelo, da je žoga šla prek zadnje črte. Zadnjo besedo je imel zato pristojen delilec pravice, ki je dal točko Mariborčanom 2-6. Točka za Kamnik, ki sedaj vodi 7-2. V igro prihaja Novljan. V mreži so že postavljeni gostujoči odbojkari, pri servisu pa Lakner. Plesec sprejema, Donik. A požrtvovalno ohranja žogo v igri. Potem pa vendar je točka za Kalcit, ki je dobil ta prvi del tretjega niza z 8-2, sledi namreč tehnični odmor. Nadaljujemo pri rezultatu 16-14. Mariborčani so se torej uspeli malce približati Kamniku po tistem prvem tehničnem odmoru, vendar še vedno so gostujoči v prednosti in verjamem, da bodo sedaj Mariborčani naredili vse, da to prednost tudi ulovijo. Kajti zdaj jim teče voda v grlo, oziroma zdaj je zadnji čas, da spremenijo izid, ukolikor ne želijo biti poraženi v tem 17. krogu prve državne odbojkarske lige. Plesec je zabil na drugo stran igrišča in je bil pri tem tudi zelo učinkovit. Zdaj je 15-16 za Maribor. Karleti na drugo stran. Uspešen sprejem Kamnika, pa potem strel zelo močno in 17-15. Izvajalec Maxon Pereira. Kamniški korektor bo zdaj žogo poslal na drugo stran igrišča. Na pravem mestu Knupleš. Karleti proti Vasi, Vasja Plesec. 16-17. To točko so sedaj Mariborčani še kako potrebovali. Zdaj nekaj dodatne spodbuje za Vasjo strani domačih tribun. Gledalci se zagotovo tudi zavedajo, da okolikor se bodo Mariborčani zdaj uspeli vrniti, si bodo lahko ogledali še kakšen niz, ukolikor pa Kamničani zaključijo to poglavje, pa bodo zaključili tudi tekmo. Močan strel strani Zupana, žoga zdaj je znova na strani Kamnika. Plesec v zrak, pa Horvat strelja, uspešno za 17-17, izenačenje. V tretjem nizu, kljub temu, da so Mariborčani pričeli slabše kot v prejšnjih nizih, so se sedaj uspeli rezultatsko vrniti in imajo priložnost, da vendarle v tem nizu spremenijo tok dogajanja. Karleti, Košenina, Brulec,
Pa zdaj Carletti spet Košenina na drugo stran in točka za Maribor 18-17. Štajerci so sedaj v vodstvu. V drugem tehničnem odmoru so pri izidu 18-17 in domači trener je zagotovo lahko zadovoljen. Tukaj na drugi strani vidite ekipo iz Kamnika, kateri je sedaj očitno v tem tretjem nizu nekoliko popustila koncentracija. Kamničani se lahko pohvalijo z veliko lovorikami, tako v moški kot tudi v ženski konkurenci je odbojkarski klub iz Kamnika zelo uspešen. Moški so bili državni prvaki v letu 2000-2001, potem v sezoni 2001-2002 in pa 2002-2003. Ženske pa prav tako trikrat, 2009-2010, 2014-2015 in pa 2015-2016. Nadaljujemo pri Plesecu, ki bo žogo poslal v igro. Pri rezultatu 18-17. Vasja Plesec močno na drugo stran, potem pa Brazilec strani Kamnika nenatančno, kar uvaja Mariborčanom, ki zdaj vodijo z rezultatom 19-17. Občinstvo je vse bolj navdušeno nad mariborsko predstavo. Na drugi strani se razumljivo spodbujajo Kamničani, ki so najverjetneje tudi začutili, da jim je zdaj moč malce upadla v primerjavi z začetkom tega niza. Kljub temu pa zdaj močno demantira moje besede igralec Kamnika, ki je znižal rezultatsko razliko na 18-19. Servis, ki ga izvaja Jure Okroglič. Okroglič na drugo strani igrišča, Vasja Plesec pri sprejemu, Košenina proti Plesecu, uspešen blok strani Kamnika, pa Horvat močno in točka za Kamnik, 19-19. Ja, ta niz bo očitno eden izmed najbolj zanimivih. Prejšnja dva sta bila vsaj v zaključni fazi izrazito na strani Kamnika, zdaj pa se tekma malce bolj lomi. Močno je zabil Zupan in priboril točko gostujočim, ki sedaj vodijo z 20-19. Novih nekaj trenutkov odmora in priložnosti za oba trenerja, da kar se da učinkovito pripravita svoje izbrance za nadaljevanje tega tretjega niza, ki je lahko usoden glede današnjega srečanja. Na dobri poti so torej Kamničani, še vedno pa tako na prvi pogled Mariborčani ne bodo tako hitro vrgli puške v koruzo, zavedajo se, da je rezultatska prednost Kamnika minimalna in da jo je mogoče uloviti ter pretvoriti niz v prvo zmago, torej v setih na današnjem srečanju. Mariborčani so torej dvakrat dva niza že izgubili. Vasja Plesec pa Carletti do Košenine. Košenina, ja, tam nekaj nezbranosti in točka za Kalcit. Ob mreži sta bila nespretna odbojkarja iz Maribora. Posledično servis pripada številki 7 Jurek Okroglič z Kalcita, bo zdaj žogo poslal v igro. Okroglič ni bil uspešen, zadel je mrežo. Mariborčanom to seveda ustreza, zdaj so prišli na 20-21.
danes manj igra v zasedbi Kamnika, eden izmed njihovih najmlajših igralcev, to je Metod Golob, ki je tudi velik talent kamniške ekipe. Metod Golob je dejal, da so konec decembra in na začetku januarja nekoliko padli v igri, vendar misli, da lahko sedaj iz tekme v tekmo igrajo bolje in da bodo najboljšo igro pokazali v končnici. Za Metoda Goloba je sezona 2016-2017 prinesla veliko novosti, postavi študent fakultete za zdravstvo, študijski program Ortotika in Protetika, prvič pa je zakorakal torej v prvo ekipo Kalcita, za katero danes še ni dobil prave priložnosti. Zdaj pa uspešno Mariborčani, ki so med mojimi informacijami povedli kar na 23 proti 21. Tekma se je sedaj raznela. Mariborčani so na pragu tega, da dobijo prvi niz na tem srečanju. Da vidimo, kako bodo zdaj odreagirali Kamničani. Uspešen blok na strani Mariborčanov. Kamnik še vedno poskuša, potem pa sprejem Mariborčanov, ki so sedaj vidno nestrpni in željni novih točk. Uremovič ohranja žogo v igri, pa potem Košenina močno in 24 proti 21. Mariborčani so dobili novo točko in sedaj so Mariborčani že tako blizu, da najverjetneje vohajo prvo zmago v nizu na današnji tekmi. Servis in uspešno 25 proti 21. Mariborčani so zmagali in rezultat v nizih je sedaj 1 proti 2. Smo pred začetkom četrtega niza na današnjem srečanju, čeprav skozi celotno tekmo oziroma večino srečanja ni kazalo, da bi lahko bilo temu tako, da bomo torej spremljali štiri nize, kajti Kamničani so bili zelo podjetni, vendar v tretjem nizu so Mariborčani presenetili, pokazali, da so ekipa visoke kakovosti in da so tudi oni sposobni rezultatskih preobratov. Delni rezultat tretjega niza je bil torej 8 proti 2 za Kamnik in vsi smo že mislili, da bo pač to zadnje dejanje današnjega srečanja in da bodo Kamničani verjetno dobili še tretji del in potem zasluženo slavili. Vendar ni bilo tako. Drugi delni izid 14 proti 16, Mariborčani so se vidno približali na dve točki zaostanka, potem 21 proti 19, potem sta bila nekajkrat rezultata izenačena, končni pa je bilo 25 proti 21 za Maribor, ki je pokazal nekaj minut za res dobre predstave v zaključni fazi tretjega niza in tako prišel do prve zmage v nizih na današnjem srečanju. Vendar to ne pomeni prav veliko. Domači bodo morali takšno predstavo, kot so jo pokazali na koncu torej tretjega niza, kazati tudi v nadaljevanju, ukolikor ne želijo tekme izgubiti. Tudi zdaj morajo zmagati, ukolikor želijo nadaljevati srečanje in zrežirati preobrat. Kamnik vodi s 3 proti 0 in pa z 2 proti 1 v nizih. Prvi odmor v četrtem nizu. Vasja Plesec tukaj na vaših zaslonih, pa tudi Knupleš, Košenina, Horvat, Uremovič in Klaudio Karleti v pogovoru s svojim trenerjem. Njegova ekipa znova ni začela tako, kot bi si Matevž to želel, vendar v prejšnjem delu so pokazali, da so kljub slabšemu začetku sposobni prikazati uspešen konec. Tudi ekipa iz Kamnika se je danes enkrat rezultatsko uspela vrniti, to pa je bilo
v drugem delu, ko so Mariborčani vodili 7-1, no potem pa so že do drugega niza oziroma do drugega tehničnega odmora Kamničani uspeli spraviti rezultatsko prednost v svojo korist. Prva točka v tem delu tudi za Mariborčane, ki so sedaj znižali na 1-3, potem pa uspešno za 2-3. Dve zaporedni izgubljeni točki za Kamnik, nasprotno za Maribor, ki je sedaj lahko zadovoljen s tem izkupičkom, očitno je tistih 30 sekund odmora koristilo mariborskim odbojkarjem. Zdaj pa Horvat zabija, uspešno Horvat, na drugi strani pa prav tako uspešen sprejem strani Brulca. Po požrtovalnem, a neučinkovitem posredovanju Pleseca, nova točka za Kalcit, 4-2 zdaj vodijo Kamničani. Izvajalec oziroma serviser Zupan Štembergar. Navijači Maribora še vedno ne obupujejo, kar nekaj se je danes zbralo v športni dvorani Tabor. Zdaj pa so videli tretjo točko v prid Maribora, predvsem zaradi napake kamniškega serviserja. 3-4 je izid. Domači pa imajo sedaj priložnost, da ga poravnajo. Nič se ni zgodilo z omenjenim. 5-4 za Kamnik po zaslugi Laknerja. Lakner bo sedaj tisti, ki bo poslal žogo v igro. V zadnjem krogu rednega dela bodo Mariborčani igrali proti Panviti Pomgrad, Murski Soboti, prihodnjo soboto ob 19. Kalcit in Šempeter pa sta se že pomerila, tako da Kalcit ne bo več igral v tem rednem delu. To je danes njihova zaključna tekma. Krka se bo pomerila proti Salonitu, Hoče pa bo igralo proti koroškemu Fužinarju. Kar je tudi jasno je to, da bo ACH po prvem delu, po rednem delu tekmovanja osvojil prvo mesto, ima namreč 47 točk, ki so neulovljive. Samo enkrat je ACH izgubil v letošnji sezoni, 16-krat zmagal. In je to tudi najboljša statistika vseh ekip v tej sezoni rednega dela. Kar je torej jasno je to, da bo ljubljanski klub odšel v modro skupino z največjim številom točk. In s tem imel dobro izhodišče za napredovanje v končnico. Rezultat trenutno 7-5 v četrtem nizu. Nova točka za Mariborčane 6-7 sedaj. Kar se tiče tega četrtega niza, lahko povzamemo, da so Mariborčani spet začeli nekoliko slabše, potem pa so se uspeli priključiti vlaku Kalcita, ki je sedaj pri 7 točkah. Mariborčani pa zaostajajo zgolj 1 točko. Zdaj so uspeli izenačiti 7-7. Katera ekipa bo sedaj tista, ki bo dobila obdobje do prvega tehničnega odmora? Pasja Plesec bo poslal žogo v igro. Pasja Plesec z visokim zgornjim skok servisom na drugo stran, potem pa Karleti zaključuje z 8-7, sledi prvi tehnični odmor v tem četrtem nizu. Mariborčani vodijo z 1 točko razlike. Zanimivo bo spremljati nadaljevanje, ali bodo Mariborčani uspeli iztržiti še 5. niz.
Nadaljujemo pri izidu 16 proti 15. Kamničani torej vodijo z eno točko prednosti, sicer pa sta tekmeca zelo izenačena v tem četrtem nizu. Tako eni kot drugi prikažejo nekaj dobre igre, pa potem spet nekaj napak, vendar kar je pomembno je to, da oboji še ostajajo v igri za zmago tega niza. Kamničani si seveda želijo, da bi zaključili to naporno tekmo, potem ko so imeli to priložnost že v tretjem nizu. Mariborčani na drugi strani pa si ne smejo privoščiti spodrsljaja v tem delu, ukolikor ne želijo biti poraženi. Nov servis, Vasja Plesec bo meril na drugo stran igralne površine. Močno Vasja Plesec, vendar na pravem mestu Hribar. Potem pa v bloku uspešnejši Kamničani in rezultat 17 proti 16 za Kalcit. Hitra zamenjava na strani gostov, v igro je prišel Lakner, iz igre pa številka 2 Hribar. Žan Navljan, bloker Kalcita, je poslal žogo v igro. Potem pa točka za Mariborčane, 17 proti 17. Mulec pošilja žogo na drugo stran, potem Kamničani na potezi, pa Mariborčani preko Košenine v bloku tam. Dokaj uspešna igralca Kamnika, na to pa točka za Mariborčane po slabši podaji na drugo stran, 18 proti 17. Zdaj so domačini v vodstvu in kažejo upanje, da se ta tekma lahko nadaljuje tudi s petim nizom. Ja, zanimivo bi bilo videti, ukolikor bi Mariborčani uspeli zrežirati popoln preobrat, potem ko so torej izgubljali z 2 proti nič v nizih, so se uspeli vrniti na 1 proti 2. Zdaj so blizu tega, oziroma imajo vse možnosti, da zmagajo tudi četrtega, to bi pomenilo 2 proti 2, peti niz pa bi bil v tem primeru zelo razborljiv in prava odbojkarska poslastica za vse gledalce, ki so se zbrali v športni dvorani Tabor. Minimalna prednost, torej za Mariborčane, nadaljujemo s srečanjem. Ne pozabimo, danes so Mariborčani nekajkrat že imeli prednost, tudi višjo kot za eno točko razlike, pa so jo zapravili, tako da to trenutno vodstvo ne pomeni prav veliko, zdaj vodijo z 19 proti 17, ukolikor pa želijo niz prevesiti v svojo korist, pa bodo morali biti maksimalno osredotočeni tudi v teh nadaljnih nekaj minutah. Pri servisu Mulec. Da vidimo, kaj bo naredil sedaj Jan Mulec, ki je minulem novembru dopolnil 19 let, če en izmed mlajših odbojkarjev. Vasja Plesec sprejema žogo, pa Karleti do Košenine. Košenina, blok Kalcita, ni bil uspešen, rezultat pa 20 proti 17. Mariborski stroj je začel mleti točko za točko. Nova priložnost za obe ekipi, da se malce pomirita, tako mentalno kot tudi fizično. Tekma danes zagotovo ni lahka. Tekmeca delujeta kar enakovredno. Zelo miren pa je kljub temu trener Kalcita, ki se zaveda, da današnja tekma ne bo prinesla veliko, oziroma morebitna današnja zmaga ne bi prinesla veliko, tudi poraz ne bi odnesel prav ničesar. Fantje iz Kamnika se bodo v vsakem primeru uvrstili v modro skupino kot drugo uvrščena ekipa rednega dela. Uspešen blok Uremoviča in vendarle ne,
18 proti 20, za trenutek sem mislil, da je žoga pristala v igralnem polju, vendar temu ni bilo tako. Posledično servis pripada Bruljcu. Bruljec ni uspel zdaj spraviti žoge prek mreže, zato 21 proti 18 za Maribor. Jan Bruljec je žuženbergski odbojkar, to je njegova tretja zaporedna sezona za Kamnik, skupaj pa že četrta. Mes je bil pri Kamniku v sezoni 2013-2014 je igral za ACH, predtem pa je igral za domači Žuženberg in novomeško Krko in bil član državnih reprezentanc v vseh kategorijah, tudi v članski. Eden izmed najbolj izkušenejših igralcev v taboru Kamnika, torej. Kljub temu pa se lahko napake zgodijo tudi najboljšim. 14-ka oziroma Zupan Štembergar je poslal žogo v igro, potem pa Horvat neuspešno, nova točka za Kalcit, ki se je sedaj približal na 20 proti 21 v tem četrtem nizu. A če smo mislili, da je bil tretji niz rezultatsko tesen, bo sedaj očitno ta četrti še bolj. V tretjem nizu so Mariborčani zmagali na koncu s 25 proti 21, zdaj pa je rezultat 21 proti 20. Majhna napaka lahko spremeni veliko, lahko vpliva na samozavest ene ali druge ekipe v nadaljevanju. Tako je to pri odbojki, ko gre, gre, ko ne gre, pa se lahko hitro vse spremeni. Ampak verjamem, da bodo Mariborčani zdaj poskušali unovčiti vse svoje izkušnje, vse svoje tehnična znanja ter tako izboriti še peti niz današnjega srečanja. Vasja Plesec, Karleti, pa potem Okroglič. Na drugi strani fantje iz Kamnika uspešno kljubujejo udarcem Maribora. Zdaj žoga na strani gostov. Dobro je odreagiral Jure Okroglič in spostavil rezultatsko ravnovesje na 21 proti 21. Zupan pa bo zdaj servisiral na strani Kamnika. Obreži so že postavljeni Okroglič, Ratek in pa Zupan. Zelo ne Zupan, izvaja se, opravičujem, torej Lakner je še tisti, ki stoji v mreži in čaka na blok. Potem pa spretno z varanjem Košenina, ki je prevaral dobro postavljen blok Kamniške obrambe na mreži. Potem pa torej nova točka za Mariborčane, 22 proti 21. Kot da bi se Mariborčani po tistem drugem nizu šele pričeli zares prebujati. Linijski sodnik je pokazal novo točko za Kamnik in ponovno rezultat izenačen, 22 proti 22. Mislim, da ga ni onaka, ki bi si upal napovedati razplet tega niza. Ti ekipi sta izjemno izenačeni. Zdaj uspešni v bloku Mariborčani. A potem pa nova točka za Kamnik, 23 proti 22. Mariborčani so že vodili v teh zaključnih minutah četrtega niza, potem pa so gostje uspeli spremeniti izid v svojo korist. Zdaj pa so še pri servisu, Lakner bo poslal žogo v igro. Lakner uspešno, potem pa Horvat močno zabija, Horvat, Karleti umirja, pa znova Horvat, nekaj težav, vendar le pa
uspešna reakcija Kamnika, znova Karleti na drugo stran, kjer se je odkril Vasja Plesec, potem pa očitno točka za Mariborčane, zelo blizu je bilo, zato na prvi pogled nisem znal oceniti situacije, potem pa 23 proti 23. Še dve točki za eno ali drugo ekipo, ali pa morda celo več, ukolikor bo potrebno igrati na eno točko razlike. 23 proti 23, kako izjemno napeta je postala ta tekma, čeprav je na začetku kazalo, da bodo Mariborčani izgubili proti favoriziranemu Kamniku in da bo leta brez težav ugnal peto uvrščeno ekipo prve državne odbojkarske lige, vendar zdaj se je izkazalo, da temu ni tako. Mariborčani so pokazali, da se lahko kosajo z najboljšimi in to tudi s to točko, 24 proti 23, sedaj ima Karleti za ključno žogo in priložnost, da njegova ekipa izbori še peti niz. Oziroma Uremovič bo tisti, ki bo na položaju servisa. Uremovič bo zdaj poslal žogo v igro. Zagotovo je Uremovič sedaj zelo nemiren, mora pa se osredotočiti. Uspel je spraviti žogo prek mreže, potem pa Brazilec skuša zabijanje, Mariborčani so dobili četrti niz. Nadaljujemo s petim in zdaj zagotovo zadnjim nizom 17. kroga prve državne odbojkarske lige med Mariborom in Kamniškim Kalcitom. Tekma, ki pred samim srečanjem ni kazala veliko potencijala, je sedaj postregla z razburljivo igro in tesnim izidom, ki bo, verjamem, da napet vse do konca današnjega srečanja. Mariborčani so prva dva niza zapored izgubili in zdelo se je, da bodo Kamničani pač brez večjih težav premagali svoje nasprotnike, vendar v tretjem nizu pravi čas so se Štajerci pobrali in zmagali s 25 proti 21, potem pa dobili še četrtega s 25 proti 23 in sedaj spremljamo petega. Katera ekipa bo sedaj uspešnejša? Katera bo tista, ki bo uspela odigrati bolj zbrano, naredila manj napak? Zdaj tam kar nemirno deluje Italijan Karleti, ki ni zadovoljen s trenutnim izidom. Znova Kamničani vodijo z rezultatom 3 proti 0. Z rezultatom, ki smo ga videli že nekajkrat tudi v prejšnjih nizih. Mariborčani so večkrat slabše začeli, razen v drugem nizu, ko so dobili delni izid 8 proti 5. Vodili so tudi 7 proti 1, vendar na to prednost zapravili. Pokazali pa so na današnjem celotnem srečanju, da bolje končajo, kolikor na začetku izgubljajo. Morda pa se tudi peti niz na koncu prevesi v prid Maribora, kljub temu, da rezultat na semaforju ne podpira mojih besed. Zdaj žoga za Kamničane. Sprejem Vasje Pleseca, Karleti do Horvata. In na drugi strani Hribar, visoko v zrak, zabija Zupa, neuspešno za Kamnik, uspešno za Maribor, ki sedaj prihajajo do servisa. Nadaljujemo pri rezultatu 8 proti 5 za Kamnik. Pravkar se je iztekla minuta prvega tehničnega odmora v tem nizu. Kamničani torej držijo tisto svojo konstantno prednost 3 točk v tem zadnjem nizu. Zdaj pa vendarle Mariborčani znižujejo na 6 proti 8. Vasja Plesec bo poslal žogo v igro. Domači navijači Maribora danes najverjetneje ne morejo biti povsem nezadovoljni s tem, kar so doslej videli. Njihovim izbrancem je namreč uspelo to, česar se v športu ponavadi najbolj razveselimo, ko ekipa izgublja, pa potem uspe narediti preobrat. Popolnega preobrata Mariborčanom sicer ni uspelo narediti, vsaj zaenkrat jim to še ni uspelo. So se pa uspeli vrniti pri 2 proti 0, 2 proti 2. Zdaj sicer izgubljajo z 9 proti 6, vendar prepričan sem, da bodo naredili vse, da se tekma
ne bo končala zmago Kamnika. Kamničani na drugi strani prav tako zagotovo že zelo nestrpni. Tekmo bi lahko zaključili že pred dobro eno uro, vendar so jim pot do nove zmage močno otežili Štajerci. Tam zdaj kar leti v pogovoru z delivcem pravice. Tudi Horvat se pogovarja s sodnikom. Strani se ne strinjata z dosojeno situacijo. Delilec pravice pa je že imel zadnjo besedo, ko je točko dosodil Kalcitu. Nov odmor. Tukaj vidite bistveno zadovoljnejše igralce iz Kamnika, ki so sedaj že bolj razpoloženi kot pa v preteklih dveh nizih, ko so se jim stvari postavile na glavo, ko so jim Mariborčani dobro zapirali ostre strele, dobro blokirali ter tudi našli uspešne rešitve v njihovih napadalnih akcijah. Na drugi strani manjša dnevna kriza strani Kalcita v drugem, v tretjem in četrtem nizu, zdaj pa so se že uspeli pobrati nazaj na noge in zmagujejo 4 točkami prednosti. Novljan bo poslal žogo v igro. Čakamo na potezo kamniškega odbojkarja, dober sprejem strani Knupleža, potem pa Košenina, neobranljivo. 7-10 za Mariborčane, oziroma 7. točka za Mariborčane v tem nizu. Knuplež odhaja iz igre, v igro pa se je vrnil Uremovič. Mulec bo poslal žogo na drugo stran igrišča. Mulec, dober sprejem strani Novljana, potem pa uspešen blok Mariborčanov. Uremovič je bil na pravem mestu, zlata zamenjava torej, in Mariborčani so se uspeli približati na 8-10, potem ko so izgubljali z 10-6. So pa že izgubljali tudi z 1-5, tako da je ta rezultat sedaj kar ugoden za Mariborčane napram tistim v preteklih minutah. Zdaj tukaj vidite mariborsko zasedbo odbojkarjev, ki bo prepričan sem, da naredila vse, kar je potrebno, da zaključi ta peti niz v zmagovalnem slogu. Na drugi strani pa imajo enake apetite tudi Kamničani, tako da bo ravno z tega vidika tekma še toliko bolj zanimiva, oziroma zaključna faza tega 17. kroga prve državne odbojkarske lige. No, zdaj nova točka za Mariborčane, 9-10. Zdaj so Štajerci poskrbeli za to, da je atmosfera v dvorani Tabor še na višjem nivoju. Zamenjava pri gostih, iz igre številka 6 Ratek, v igro številka 9 Pereira. Ali je to priložnost za izenačenje? Mulec bo poslal žogo oziroma serviseral na drugo strani igrišča, zdaj v skoku tam uspešni Mariborčani, pa Košenina pošilja na drugo stran, uspešen sprejem Brazilca pri Kamniku, zdaj Pereira še posluša zabijanje, uspel je sicer zabiti, na drugi strani pa mu je z neuspešnim blokom pomagal do 11. točke odbojkar iz Maribora. Košenina sprejema Karleti, pa Uremovič, Pereira visoko v zrak, Brulec ni uspel zaključiti te akcije, potem pa zaključujejo Mariborčani 10-11. To je točno takšna tekma, kot si jo želijo vsi ljubitelji odbojke. Verjamem, da so danes navijači v dvorani Tabor zelo navdušeni in zanimanjem spremljajo končni razplet tega srečanja. Ukolikor bi Kamničani zaključili tekmo v tistem tretjem nizu, bi rekli, ja, pač druga ekipa je
zasluženo premagala peto uvrščeno ekipo na lestvici, vendar zdaj so Mariborčani pokazali, da kljub poziciji na lestvici odraz moči ni takšen, kot kaže razpredelnica, vse ne vedno takšen, odvisno od dnevne forme in pa motiva posamezne ekipe. 12 proti 11. Ena točka razlike. Pri žogi oziroma serviranju pa Košenina. Da vidimo, kaj bo sedaj uspel iz te akcije narediti sprejemalec Maribora. Košenina, močno, zelo dober servis Košenine, vendar zbrano in dosledno so spremljali to akcijo Kamničani, ki pa so dobili tudi 13. točko v tem zadnjem delu tekme. Lakner bo sedaj izvajal servis, Jure Lakner. Sprejem Košenine, leti, močno zabijanje Uremoviča in tudi učinkovito za 12 proti 13. Še so v igri Mariborčani, še ni konec tekme. Zagotovo imajo tudi voljo in željo ter pa upanje. Enkrat so se že uspeli vrniti v nizih, zato najverjetneje verjamejo, da lahko naredijo to tudi znotraj enega niza. Sploh pa pri tako mali točkovni razliki. Horvat je priboril 13. točko, zdaj je rezultat 13 proti 13. Dvorana Tabor je vse bolj glasna, navijači so vse bolj željni končnega pozitivnega razpleta današnjega srečanja. Na drugi strani bistveno bolj umirjeni privrženci Kamnika, ki razumljivo tudi niso tako zelo motivirani. Zagotovo je Mariborčanom večji interes potem, ko igrajo z drugo uvrščeno ekipo prve državne lige. To je morda tudi pokazatelj, da lahko v naslednjih sezonah, morda tudi v letošnji, Mariborčani zvišajo svoje apetite. Uremovič bo poslal žogo v igro pri 13 proti 13, pa še Uremovič ima 13-ico. Očitno pa so se te 13-ice končale nesrečno za Mariborčane. Kalcit je dobil 14. točko. Pereira. Pereira močno na drugo stran, sprejem Mariborčanov pa potem točka za Mariborčane. Strop dvorane Tabor je zdaj rešil domačine in jim podaril 14. točko. Izid je znova izenačen. Bližamo pa se torej koncu tega petega niza, ki se zaključi pri 17. točkah. Tera ekipa jih bo prva dosegla. Kaže zelo tesno in morda bi se lahko tekma tudi vlekla še dodatnih nekaj minut, ukolikor bo ta tekmeca tako zelo izenačen. Zdaj pa Jure Okroglič, torej mladinski reprezentant, ki se je Kamniku pridružil v letošnji sezoni pri pomembnem servisu za gostujoče odbojkarje. Karleti v zrak. Pa Vasja Plesec, borbeno in zanesljivo za 15 proti 15. Zdaj ima Plesec zagotovo veliko dodatne samozavesti za ta servis, potem ko je priboril točko v prid Maribora. Glasna podpora s tribun za Vasjo. Vasja Plesec je uspel spraviti žogo na drugo stran igrišča, vendar Kamničani jo ohranjajo v igri. Zdaj je na strani Mariborčanov Košenina, pa sprejem Pereire, potem Zupan zabija uspešen blok Mariborčanov, ki imajo sedaj žogo na svoji strani, pa potem blokirajo Kamničani, znova Košenina skuša z varanjem, ni uspel knjižiti točke, žoga pa še vedno v zraku. Potem pa sprejem Mariborčanov, kar leti do Košenine, nato pa
Ja, Mariborčani so se uspeli rešiti iz na prvi pogled nemogoče situacije, zdaj pa žoga na strani Kamnika, kar dolgo že traja ta akcija, potem pa točka za Kalcit. 16 proti 15 vodijo odbojkari Kamnika in zdaj imajo priložnost, da z naslednjim servisom vendarle odločijo današnje srečanje. Potem, ko so vodili v prvih dveh nizih, izgubili naslednja dva, no zdaj pa imajo sijajno priložnost, da potrdijo svojo kvaliteto. Dokončno potrdijo v tej tekmi. Zdaj pri servisu Novljan na drugo strani igrišča, dober sprejem Knupleža, potem podobna reakcija tudi na drugi strani, na to pa Tomaž Horvat, smola pri sprejemu te žoge in točka, zadnja točka na tem srečanju pripada Kamniku, ki sedaj slavi 17 proti 15 in 3 proti 2 skupno v nizih. Hvala za ogled današnjega razburljivega srečanja, čestitka obema ekipama za borbeno igro, za željo po zmagi. Vam, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, pa želim lep preostanek tedna. Športajte, gledajte športne dogodke in uživajte. Lep pozdrav in nasvidenje.